Fuck, man, no. Shit. Shit. Fuck, pa lik zdaj, no, da ne morem verjeti. Kaj ura? Bi se nimam se cajta spoh preoblečit. No, dobro, daj, daj, glej, pomiri se. Sem pomiri se. Sem sproščeno. Sem sproščeno. Sem sproščeno. Sproščeno. Ja. Mhm. Čak. Ja. Dobro. To je redu, ne? Super. Mhm. Yes. Čak, če malo bolj frajersko, tako malo razpoščeno, malo tako. A ne. Ne, fuck. Shit. Kaj če bo pogruntalo, če se je? Pista. Ma ne, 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 dobro, daj, sem pokri. Pokri. Dobro, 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 okej. Okay. Sem pokri. Super, ja, toto. Toto. Ja. Sem sproščeno. Sproščeno. Ja. Ja, se bo redo, sem sproščeno moram biti. Tu se bo lepo usedla, ja, še malo popravim. Ja, ja. To bude best, ja. Ali mogoš boljš v kuhni? Ne, fakt, ne vem. Ma ne, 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 dnevno je bolj komotno, dnevno je bolj komot. Bolj sproščeno je, definitivno, ja, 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 dnevna je v redu, ja, ja, to, to, ja. Ziha bo točna, zmeraj točna. Ok, koncentracija, dobro, zdaj piškutke imam, trim so v hladilniku, v čaju, je to v redu, čokolada, če bo hotla vino, imam tu kumrce, sir, krostine, ne, gose bo šeta, ne, fuck. Zdaj vegetarijanka, sem nije mesa, pizza, sem smem zajebati, ok, brez gosje poštete, ok, dobro, dobro, brez gosje poštete, super, super, ja, dobro, trim so, ja, taj bo zmehčal kolena, ok, dobro, sproščeno. Ne težit in ne siliti jest pa pit. Ne težit, pa ne silit jest pa pit. Ne smem navaliti. Ok, to je to. Sem sproščena. Sem sproščena. Ok, ok. Sproščena. Sproščena. Čak, kaj pa če bo kavč preveč? Fak, ne, ne, nočem, da se ustraši, ne sem sproščen, ok. Kaj pa če ne bo nič hotla? Kaj pa če bo res samo bicikl za ta malo vzela? Ne, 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 to bi rekla, ne ga pripeljem, ne, ne, ne zihre kaj več. Zihre se hoče vse pogovoriti. Ja, sam ne smem zgubiti živcev, če bo začela kaj sikat. Ja, ne smeš zgubiti živcev. Preštej do 10. Preštej do 10 prednji. Karkoli sikneš nazaj. Fak. Ok. Ok. Sem spuščen. Sem spuščen. Fak, šilcem se. Ne, ne, ok, kaj pustite. Koncentracija, koncentracija. Spravi, najprej moram vprašati, kako sta kaj. Ne? Kako je moja mala princeska, ne? Da jo pogrešam. Ne, fak, ne, ne smem reči princeska. Ne mara, da jo kličem princeska, ker pol bo takoj začela s tem svojim feminističnim sranjem. Bogi otrok, pisa. Bogi otrok. Ok, ok, sproščeno. Sproščeno. Ok. Rad te imam. Se veš, da te imam rad, ne? Žal mi je, da nisem zmogla. Ne, fuck, shit, ne.
da nisem zmogel. Če bo ona? Ne, pizda, oba. Da nisva zmogla, ja. Ampak Joc je pa rekel, da se moram posuti s pepelom, pizda. Pa kaj kurac Joc zve? Sem pametn se dela. Pa nikoli z nobena baba še živel ni. Pa kaj ima kurac Joc pojma o ženah pa o otrocih? Ja, sem mogoče pa... Ne, okej. Žal mi je, da nisem zmogel. Kaj? Čakaj, če se že? Se niti ne vem, zakaj šla. Zakaj že? Pa fuck, pizda. Pa za koj kurac ne se upravičim, pizda. Če ne vem. Shit. Ne. Sem sproščen. Pogrešam pa jo. Pogrešam te. Dobro, za vsak slučaj sva pripravljen, okej. Fak zamuja. Čudno, ona nikoli ne zamuja. Dobro, okej, sem sproščena. Kje si, pizda? Kaj pa če ne bo? Fak, okej. Dobro, gremo. Akcija. Zdravo, kaj najprej? Just too good to be true. Can't take my eyes off you.